V mestu Beverly na severu Anglije se kmetija Dumble Farm nekoč ukvarjala s pridelavo mleka in prodajo mlečnih izdelkov, danes pa velja za pravo turistično atrakcijo. Njeni lastniki, ki so zaradi vedno nižjih prihodkov januarja 2022 prodali večino živali, obiskovalcem ponujajo posebna druženja s prijaznimi kravami. Zelo je lepo. Rad imam vse živali, še posebej tiste, ki jih lahko pobožaš. To, da lahko objemaš tako veliko in kosmato žival, je res kul. Cool. Kot so pojasnili, kmetovalci so v hlevih obdržali le tiste živali, na katere so se v preteklih letih najbolj navezali. Gre za krave, ki so izjemno udomačene in ki ljudem brez težav dovolijo, da jih krtačijo in se jih dotikajo. Poleg običajnih črno-belih živali na kmetiji živi tudi višavsko škotsko govedo z dolgo valovito dlako, za katerega je značilen izjemno miren temperament. Krave te obiske obožujejo. So zelo radovedne živali, všeč jim je, ko se kaj dogaja. Ko ljudje pridejo, da bi jih ogledali, jih to zanima. Nekaj časa so potrebovale, da so se na te obiske navadile. Preden smo začeli ukvarjati s tem, smo več mesecev vadili. Vsakič potrebujemo nekaj ur, preden sem pripeljamo stranke. Krave nahranimo za različno krmo, da imajo poln želodec. Ležejo na tla, da bi se v miru in tiščini crkljale. To je najboljši čas za božene, saj ne stojijo in hodijo okoli. Lastniki kmetije priznajo, da niso pričakovali, da bo druženje s kravami postalo tako zelo priljubljeno. Doživetje, ki vključuje tudi izobraževalne dejavnosti o trajnostnem kmetovanju, privablja pare, družine in ljubitelje krav iz vseh delov države. Vstopnice pa so v trenutku razprodane. Sem smo prišli za hčerkin 16. rojstni dan, to so njene najljubše živali. Prejšnji teden je praznovala, uspelo mi je rezervirati vstopnice. Zelo težko prideš do vstopnic. Da bi jih kupil, moraš ostati zelo zgodaj, takoj, ko so na prodaj. Zato, da bi se na kmetiji 2 uri družili s prijaznimi kravami in jih krtačili, obiskovalci trenutno odštejejo 50 britanskih funtov.